Namen današnjega posnetka je, da vam predstavimo čudovito priložnost dvostanovansko hišo z ločenim poslovnim prostorom tik pod vznožjem Mariborskega Pohorja. Nahaja se le 6 km od samega središča Maribora, torej od centra mesta, le streljaj od najbližjega smučišča in smučarske žičnice, ki vodi na Pohorje. Gre za stavbo, ki ima dva ločena stanovanja, vsako ima svoj vhod, vsako stanovanje je torej kot zaokrožena celota, dvosobno stanovanje ter ločen poslovni prostor, ki ima prav tako svoj ločen vhod. Za obnovo strehe ne rabite skrbeti, saj je bila leta obnovljena že pred cirka 7 leti, na hiški pa so že tudi novejša dvoslojna okna. Za hišo se nahaja lepo urejeno dvorišče z manjšim vrtom, paviljonom in garažo, kjer lahko parkirate tudi vaš jekleni konjiček oziroma kar dva. Ogrevanje hiške je urejeno na mesni plin, vsako stanovanje oziroma vsaka enota ima ločeno peč, v poslovnem prostoru pa so dodatno nameščeni še IR paneli. Ta čudovita priložnost je primerna tudi za vse tiste s poslovno žilico, saj je primerno tudi za 3 turistične apartmaje, saj stoji na res vrhunski lokaciji tik pod vznožjem Pohorja. V primeru, da vas je ponudba prepričala, me čim prej pokličite, da vam organiziram ogled in nakup te čudovite priložnosti. Se vidimo na ogledu.